Da bi vsako vino dalo čim več od sebe, normalno, da moramo postreči na pravem kozarcu. Da bi penina ili peneče vino ali šampanjc, kakorkoli rekli, delala na najboljši način, da bi občutili to svežino, igrivost, ki jo ponuja peneče se vino, je lepo, da bi postreženo v takem kozarcu, kot je ta. Podolgovat, ozek ali pa v obliki tulipana. Pomembno je, da mi lahko vizuelno spremljamo, kaj se dogaja v kozarcu. Poglejte, ves čas ta drobni mehurčki grejo proti površini. Zato, ker je v tem kozarcu en križec, ki se mu reče aktivna površina. In ves čas omogoča, da se mehurčki dogujejo. Posebej tak tip kozarca je dober za šampance, za penine iz severnih področij, kjer ne moremo pričakovati neke velike organoleptične senzacije v kozarcu. Ampak gremo na svežino, na to senzacijo in lepoto mehurčkov, ki ves čas delajo. Za belo vino bomo uporabili kozarec, ki je seveda na peclju in ki bo malo ožji in višji z ožjo odprtino. Zato, ker belo vino ima manj hlapnih ali pa težje hlapne snovi, aromo, cvetlico, in zato rabi, da dalj časa potuje in da je odprtina ožja, da dobimo koncentracijo teh vonjav, teh arom. Pri rdečem vinu, ker je večjega telesa, veliko več aromatike, bogatstva, ki bomo prepoznali na nosu, je zaželeno, da je kozarec večji, ker rdeče vino rabi več zraka, da mi zavrtimo, da zapleše vino, da ujame zrak in da nam pokaže vse svoje obraze. Zato je balon ali tečaša vedno večja pri rdečem vinu.